častnim članom in drugim članom društva Dobrinuka. Da ne pozabim, nekaj so mi na oddelku za slovenistiko naročili, pa prej začnemo se stanko, ki vas posila za to. Nova inštitucija, ki jo potrebujemo, so tudi zavezniki, prijatelji ali alumni oddelka za slovenistiko. To so vsi, to so bivši diplomanti, ki potem lahko v raznih priložnostih, kaj svetujejo pri naši programu ali izvedbi in nam tudi pomagajo, občasno pa ne bi se tudi srečali. Razen pa bomo komunicirali verjetno po elektronski pošti. To so diplomanti vseh generacij. Od najstarejših do pravkar zaposlenih in jaz vas vabim, da se del od našem okrugu pridružite. Dala bom na okrog tale list, kjer vas prosim, da se zapišete tisti, ki ste za to. Dobeni obveznosti to ne potegne, lahko pa boste tali vi, oziroma boste redno dobivali kakšno pomembno obvestila o naših dogodkih in spremembah. In tudi prosili vas bomo kdaj za kakšno mnenje. Torej, kdo želi, se prosim naj podpiše. Sem rekla, bom izkoristila to priložnost, postari z različnih vetrov, da pač to izpolnite. Zdaj si se pa začenjamo Vse, to je lista za vpis v alumne. Tisti bodo pa še drugač povabljeni. Jaz bi pač izkoristila to priložnost za te, ki so tukaj povabljeni. Alumni. Ja, alumni. Razsvetljitelji, luciferi. Lejte, zdaj bi pa jaz predlagala, to je tak neformalni sestavek, ki smo ga uvedli tista leta, ko ni nekaj zbora. In sicer ni predobenih obvestil, kaj se gre dogaja tekočega. No, zato imamo danes takle sestanek. Dve točke imamo, dogajanje v zadnjem letu in dogajanje v prihodnje. Našteva bi samo nekatere važnejše oziroma bolj vidne stvari. Spomladi smo imeli tri dost vidne prireditve in sicer posvet o zunanjem preverjanju na ljubljanskem magistratu, potem tekmovanje slovenščina ima dolg jezik in tekmovanje v znanju ruščine. Torej, to so tudi taki bolj množični dogodki. No, vsi trije so uspeli. Pri zunanjem preverjanju, to se pravi, je bilo zajeto vse od drugih matur, ekstencov in vseh tekmovanj. In prvič smo se sestavili strokovnjaki za vsa ta področja in skupaj pač povdarili nekatere dileme, torej uspehe, dosežke, analize, tako da je to bila dovolj informativna prireditev. Žal, kot ponavadi, članov se ni ravno prvo, tako da ampak bilo je v redu in tudi bilo je odelno. Potem smo poučali tudi na slovniku, v šolskih razredih. Jaz vam se nekaj napišem, kar se v družba tiče, ker mi pač daje možnost in kjerkoli je možnost, tam pač to naredimo. No, potem to tekmovanje slovenščine pa dolg jezik, ne vem, če veste, gre za tekmovanje, kjer šolske ekipe snemajo filme po literarnih predlogah. Imamo tudi podporno izobraževanje za mentorje,
Sodeluje filmski režiser Miha Hočevar, kot svetovalec za pisce scenarijev Andrej Rozman Roza in seveda tudi naše kolegice Lepovce. To si je zamislila Mojca Vidorka Šiškovič in je izpeljala vse od pravilnika do pridobivanja denarja do tega, da zdaj to tekmovanje teče. Tudi sekcija ruščina je zelo dejavna, tudi pridobiva svoja sredstva, celo pošilja najboljše tekmovalce za en teden v Rusijo. No, filmi so dostopni na YouTube-u, a ne in tako. Dalje deluje naprej projekt Wikivir, to se pravi digitaliziranja slovenskih klasikov. Potem recimo Slovlit, ki tudi je naše glasilo. Potem videli ste, da je pravkar izšla tudi nova knjiga iz serije Slavistična knjižnica, to je knjiga Alenke Žbogar iz didaktike književnosti. Lahko jo obhodite tam zgodaj. Naj opozorim na slavistično revijo zlasti tisto o krajišnju slovenske sodobne literarne vede. Je tudi zunaj po znižani ceni. Prav tako je zunaj revija Jezik in slovstvo, tisti, ki je še nimate o sodobnem preverjanju, tudi po znižani ceni. To so take vidnejše publikacije, kot vidite, je od vsega dosti, od srečanj do tiskov, do publikacij in tako naprej. Dejavni torej smo. Članstvo pa upada. Vsako leto je zelo veliko, več upada, kot pa priliva novih članov. Trenutno bi rekla, da je okrog 300 članov, skupaj s častnimi. Zakaj tako? Ker za člane štejemo tiste, ki so plačali še v narivu. Zlasti, žal, v akademskih se počasih navadi, da so se šteli za člane, ne da bi te obveznosti poravnavali. Še zdaj nimamo natančne evidence, kdo dobiva revije in tiske po članski ceni, kaj je član, tudi po evidenco imamo zelo dobro odgovor. In pač ljudno prosim za polno ceno, ker se ti člani ne niso pravi. Skratka, še tu vidimo, da od članstva so neke koristi. So materialne, prav gotovo pa je korist tudi v tem, da je tukaj priložnost za neko podporo, stanovsko in strokovno podporo. Za krepitev samozavesti, morale, občutka, da nisi sam in da se da s kakšno pobudo kamorkoli vrnele tudi kaj premakniti. Mislim, da smo to že pokazali, ker javno tudi opozarjamo na nekatere stvari. Tak primer je recimo ta resolucija o nacionalnem programu jezikovne politike, kjer smo dali nekatere pripombe, ki so v popravljeno resolucijo tudi vnešene. To se pravi, da je drugače tretiran na slovenščino v izobraževanju, kot je bilo z početka zapisano in tudi v javnosti na nekaterih drugih področjih. Torej, in mimo tega, potem bi rekel državni organi, tisti, ki pač to politiko jezikovno smerijo, nekako ne morajo. Jaz mislim, da tudi v izobraževanju, mimo tega, kar smo mi tam govorili o zunanjem preverjanju, če bodo pametni, ne bodo šli, ker je to eminentno mnenje strokovnega društva. Torej, in tam smo zapisali tiste reči, ki so jih ljudje povedali in so bile pač relevantne in upoštevane vedne. Torej, mislim, da seveda se nič ne zgodi čez noč, ampak če smo prisotni in če ustrajno na nekatere reči opozarjamo, se stvari počasi vendar tudi tam premaknejo. Torej, ni tako, da ni nič.
skušamo tudi dobiti stike intenzivne, aktivne s članstvom, tako da lahko vsakdo karkoli vpraša, seveda pa je odgovoren za to, ne? In vpraša javno in seveda se razvija tudi kakšna javna debata. Torej, bi rekla jaz, ne se bat, izpostaviti, ne se zapirati vase, računati s tem, da članstvo v slavističnem društvu je del neke strokovne pripadnosti, ne, ki lahko bolj povezuje, kot razdružuje. Obremenjeni smo vsi, denarja nima nobeden, to več niso stvari, s katerih bi štartali, ko se odločamo za neko skupno dobro, za neko skupno delo. Smo bolj neke sorte civilna iniciativa, kakor pa rekli neka profitna organizacija, kjer lahko vsak dišče svojo privatno gredico. Tako pa to vendar ne je. Da je članstvo tudi blagovna znamka in še vedno nekaj prestižnega dokazujejo tudi zatrdila recimo v prijavah posameznikov za napredovanje. Tam je vedno rubrika družbena dejavnost in tako in ljudstvo ima veliko piše pri habilitacijskih prošnjah in v drugih prošnjah član slavističnega društva. In tukaj ste tudi nekateri člani habilitacijskih komisij. Jaz vas prosim, da preverite za posameznika, ali če je napisal, da je član slavističnega društva, ali torej študije. Torej nas vprašajte in bomo povedali, ali je član ali ne. Seznam članstva ste tudi dobili in je na spletni strani tudi, tako da je dostopen. Nekatera imena bo seveda treba dati ven, ker so člani pogojni, razen če so naši alumni na drugi strani, ampak teh podatkov nimamo, torej bo treba ta član, ker ta seznam še nekoliko ažurirati. Poziva v tej priložnosti pokrajinska društva, da nekoliko bolj intenzivno vključujejo torej nove člane. To se naredi tako, da se razdeli prijavnice kolegov po šolah in jih potem kolegi izpolnijo in vrnejo. Kar dor to dor. Skratka, rekli smo, da tisti, ki bodo prvo leto pridobili več kot 10 članov, torej ki bodo pridobili več kot 10 novih članov, in prvo leto ne bo treba dati polovice članarine v centralu, tako kot je sicer dogovor. Torej prvo leto obdržite vso članarino vseh novodošlih članov zase. Apeliram pa tudi, da nam sezname, prosim, pošljite. Zato, da imamo nekje vrne evidentirano vse člane. Tudi jezik in slovstvo konec koncev imajo pravico, ti člani dobiva zniženo in tako naprej in da radi vedeli, da bo vse. To, toliko. No, na alumne sem že opozorila, zdaj pa prejdemo k najbolj razumljivi točki, to so pa finance. Torej, nač nismo koruptivni, vendar pridelujemo minus. Z vsakim korakom, z vsako dejavnostjo, ki ga storimo. Jaz, Petra, Matjaž, Maruška, pa še kdo, je to že a priori minus v blagajni. Da ne govorimo o računovodskih stroških, potem, če kupimo znamke ali papirje in tako naprej. Skratka, kako je skupno. Imamo skupni račun. Skupni račun, kjer zbira denarja veliko. Skupnega denarja je trenutno 30 tisoč evrov. Vendar, ves ta denar je vezan na določene dejavnosti. Na slavistično revijo, ki ga kraljensko zato podržavamo. Ravno tako jezik in slovstvo, ravno tako rusisti, ravno tako veliki vir. Torej, pa slovenščina ima drugi jezik. Pa še to. Skratka, vse te dejavnosti denar dobijo,
mi smo odvisni od članarin in od donacij dela dohodnine članov. Od tega pa je denarja letos doslej, pa ne verjamem, da ga bo kaj več, okrog 5000 evrov. Sam kongres bo stal okrog 8000. Zdaj pa pogledajte. Ne? To je to. V glavnem, zaenkrat se skušamo odrekati samo, kar se da. Potne stroške, dnevnice, ne vem kaj vse, to vse zelo, zelo reduciramo na minimum. V svojo škodo pač zlasti mlajši kolegi res ne morejo delati, ker so brez stalne zaposlitve in tako naprej. Res ne moramo pričakovati, da bodo to plačevali. Spravili smo z vsemi temi mahinacijami minus, ki je bil v začetku leta 17000 evrov na tej naši postavki, na 9600 do zdaj. Od tu naprej pa počasi evro na evro palača. Tako je stanje v društvu. Vendar pa vse te dejavnosti, ki denar pridobivajo, potrebujejo, prav ta izvršilni odbor in delovanje tega osrednjega organa, zato da sploh lahko delujejo. Ker je to kritje in ustanovitelj vseh tiskov in vseh drugih dejavnosti. To je tudi pravno formalno kritje. Torej, ta minus se je postopoma nabiral skozi desetletja in je zdaj pač pristal. Tako da, se pravi, iščemo različne možnosti. Če pa ne bo tudi naprej podpore nobene, ki bi bila bolj solidna, bolj stabilna, pa ne vem, kako bo, pa tudi takrat več ne bo povodstvo, mogoče drugo bolj uspešno pri tej stvari. Mislim, da tudi sami lahko kaj prispevamo. In sicer je prva stvar pošteno plačevanje članarin. Torej pošteno in dežurno plačevanje članarin. Druga stvar je, in vas prosim, da to prenesete svojim ljudem. Druga stvar je recimo del dohodnine. Izjavo za to imate, Matjaž bo povedal, kako se do nje pripravljate. V mapah, ja, v materialu. Lejte, če tega nikamor ne oddaste, gre to v državni proračun. Nima niče način, mislim, ampak torej, skratka, vi nikakor ne morete tega denarja drugače oddeliti, kakor tako, da nekam ga namenite. Kako bo samo redu besede in naredi velja? Velja, ko enkrat načite velja. A sve se bo prašiti? Pardon, kolegica. Velja, a sve bo ne to pravda razdeliča? Ja, seveda, to je mišljeno. Ja, ja, ja. Ja, ja, seveda, prosim. Ja. In prijavnice, in izjave, in tako. Ja, ja, prosim. Jaz bi pa rada zvesteč, možno nekaj, kako ne. Jaz sem pred tremi, ali pa celo mogoče zvedali štiri leta, štiri pa zelo zelo odnosila tiste, ki so, ki se želijo vdeležiti med najbolj statističnega kongresa. In zdaj, koliko se odvarjali, so se odvarjali, tudi ne vem, glede tega to, da nisem prevedela, ker je pač človek so odvarjali se nekaj boljšem, kot je tako zapišta vrače pa ne. Mi dva z možem sva to nagazala saj dvakrat, ampak na, ker je to račun, a ne statistične vrednosti, se se rekel ne pozna. In nekje, čeprav sem jaz pismo izjavo dalo na to, gre na to postavko, ne, ker številka je samo za statistično društvo, ne, za subsekcije, ne. Ja. Kako bi se to uredilo tudi, ne? To se uleži v hode, gospe, ki ena, vi ne pač ni sačeva, ni, ne? Čemu da se moče držati za to? Če dva novega, niti centra nismo te zbredi, bilo se več kot 100 euro, to se pa spet ne gre. Ja, ja, jaz mislim, da prosim.
Jaz sem 12 ljudi napisala, ne, tisti, ki so se prijavili za kongres. In to, takrat, ko sem prijavila, dobila, to je 3 leta. To se, to bi mogli v bistvu vedeti na sporočenec, ko ste dobili odločbo. Ja, samo, a veste, vi zdaj smo, če se ne dobimo, če mi dobimo izgovor, da mi zdaj se, ne, še je zelo dobro, da se zdaj. Ja, to je bilo dobro, ali imaš kaj tvoje še ne, ja, ja, seveda, ja. Tukaj pa... A ni novo goriško? Vse lahko na istem računu. To je akvarijska. To je akvarijska. Ja, tle imajo novo gorico. A ja, pol obrne? Ja, ja. Nimamo gledališki. Pri nas bo največ ljudi. Zdaj, ti si račun, pa drugi skic, pa ta ja. Izvino dohodnina, se vidi, koliko so te izneski razliko. Poglej, če imajo računalni. Tam je tehniki štima, ja. Veliko. Tretja, kar smo uvedli, ste bi pa ne zunaj prašiček. Ta prašiček je namenjen, državo poštar se imenuje tisti, ki pridejo za njegovne, na kakšno predavanje, a ne? Ki seveda ne morajo za to plačati cene kompenzacije. Zelo lepo pa je, če torej, če vzame dan, ker smo tudi zastonsko revijo, je knjiga za existenska didaktika, je zaston proti prostovoljnim prispevkom in tako naprej. Ne? Skratka, da se za take reči tam v tisto škratico vrže kakšen evro. To ste vsi delajo, ne vem zakaj in ne. Ne? S tem ne bomo obogateli in vi ne boste osiromašili se, a ne? Ampak je pač nekega mesta solidarnosti tudi. Torej, na drugo kot na solidarnost, potrpežljivost, aktivnost in neko stanovsko zavest, prav težko računa. Zdaj je pač čas tak, da nam nič ne bo priredilo samo za njega reči. Časi se bodo seveda spremenili, ampak zaenkrat ne kaže. Torej, toliko sem jaz imela povedati o financah, apeliram na vse, na vsakoga od vas, da pač v svoji vesti in zmožnosti, ne samo materialno, ampak tudi sicer, prispeva k obstoju in zavesti in dejavnosti tega društva. To je za zdaj. Zdaj prosim še kolegico Alenko, da pove par besed o mednarodnem slavističnem kongresu, ki je bil letos v Minsku in ker smo bili tudi del te mednarodne slavije, prav da par besed slišno, ne prav na dolgo, da bomo tudi ja. Na nas hvala. Tukaj sem več pripravljena pokazala, ampak torej, jaz sem podlikal ta kongres od začetka 90. augusta in koncem 26. augusta, sedaj 6 delovnih dni. Udeležba je slovenske strani bila ta solidna, taka kot je bila zadnja leta, razen Skop, oziroma Makedonija bila večja. Prijavljenih je bilo 12 kandidatov, 10 jih je pa potem dejansko oddalo referate in od teh iz finančnih razlogov odpotovalo samo 8. To so bili kolegica Metka Furlan, Petra Stankovska, Silva Torkar, Andreja Degana-Ramnika, Irena Oru, Andreja Žele, Mira Kranc, Ljubič, Irina Stradić-Brezdik in jaz. Mislim, da je sama tematika obravnavana, pripravljena za ta kongres, je objavljena v kongresnem zborniku, je vsa jezikoslovna. Tokrat je bila objavljena v jezikoslovnih zapiskih, jaz sem tukaj, da tudi nekaj izvodov
za predstavitev knjig, a ne, ki bo celo pustila, da si lahko ljudje vzamejo. Prevladuje ali slovenistična tematika, ali pa neka teoretična, ali pa neka diakrona, ki tudi slovenske slovenistike. Praktično smo na ta način, mislim, da je formulirana večinoma na ta način, po večini nacionalne delegacije, da se vključuje s svojim jezikom, literaturo in kulturo. Pomakljivost pa je, da ni tega kulturološkega literarno-zgodovinskega dela bilo, sploh ne, čeprav je ta v upadu v vseh, bi rekla, nacionalnih delegacijah v nekaj način. Zdaj, gostitelj je to pripravil solidno, srečanje z Belorusijo je bilo srečanje z jezikom tudi, tako da večina nas je bila zelo presenečena, tako nad gostoljubjem kot na neko urejenostjo in, bi rekla, lepota ti dežela, da se ti ravna. Tisto, kar je zanimivo, s tem bo končala, ker vse podrobnosti, skratka, bodo tudi v zapisniku, se bo slišno ne nišle, ko bo šel zapisnik s tega kongresa, da Belorusija predstavlja geografski center Evrope. Tega jaz nisem vedela do tega kongresa, tako kot so pri nas vače geografski center, ki se vedela, ne? Ugovarja, mi smo bili na Baltiku, v Litvi, kar je tudi geografski center Evrope. Ja, so to tako predstavljali, ko je Belorusija pa Litva sta skupaj in... Ja, ne, v Litvi, pravno, ne daneč odbiti. Centro je več, ampak tisto, kar je za to, da republiko in državo zdaj, značilno je dejansko ena taka večkulturnost, ki se mi nismo predstavljali, tako v religioznem smislu, tako v narodnostnem smislu, skratka z različnih vidikov, v zgodovinskem pa sploh, ker je bil to prehod na vse strani. Tisto, kar nas je vse presenetilo, to smo tako, ko smo prvi Evropejci, pa je, da ko je bila otvorita, po zaključek, potem se je bila približno 10 moških, tudi ženske bilo nikoli v nobeni reprezentanci in tisto, kar nas je še bolj presunilo, da je tistimi, ki so pozdravili kongres, da sta ga pravoslavni in katoliški vrhovni poglavi. To nas je posle še pravoslavni. Zato imam socialistično vrhovni. Zato sem pa podala, ker nihče, jaz ne sem videla, kaj počnete, Skratka, da je zelo zanimljiva točka, da se tukaj nič ono bi jih slik razvedo. Da so naši stereotipi zdaj več kot na obrani v tej državi. No, hvala mi pa. Mogoče samo še ena informacija, kje bo pa naslednji kongres? Naslednji kongres bo v Beogradu. Mogoče pa res v tezi s tem, Beograd je bila zelo zanimljiva točka, to je specialistično zanimljivo, vidite, da je v Beogradu oziroma v Srbiji bila ena ekipa, bi rekla, znanstvenikov, med katerimi je bil Benič, Aleksandar Benič pojem desetletja, in ki je bila zelo povezana z mednarodno slovenskim gibanjem. In leta 1939 je v Beogradu pripravljen se tretji slovenski kongres. Popolnoma pripravljen, natisnjeni vsi materiali, ki so dostopni, ampak z napadom na Poljsko 1. septembra je solidarnost tudi odkrila, tako da bi obrat kongresen imel. Po drugi vojni, zlasti po Stalinovi smrti, se je začelo podtalno gibanje za obnovitev slavistične, bi rekla, slavistične znanstvene gasokologanja. In to ne samo v slavističnih krogih, ampak tudi v zgodovinskih krogih, ali zgodovinarskih krogih. In kot vam res, en podatek, sem že pozdravila odhodbe vam, je ravno na nekem kongresu zgodovinarjev v Rimu, ki je moralo biti nekaj 50. leta, prišla ta pobuda, da je čas, da prav Jugoslavija prevzame neko pobudo tudi v slavistični smislu. No in tako je leta 1956 bil organiziran mednarodni slavistični sestanek v Beogradu, ki se ga naša profesor pogovorila, če vaš osebo zelo rada in veliko krat se ga spomnila, ne? No in tukaj ne so oni resnično postavili z Beličem na čelu eno tako ekipo in projekt in program teh kongresov.
Tako, ampak statusa kongresa pa ta sestanek nima. In naslednji kongres je bil potem leta 1958 v Moskvi in takrat potekal na 5 let naprej. Ne? No, toliko o zgodovini, sami pa niso nikoli kongresa bil. Ko je leta 1978 v Jugoslaviji bil, je bil Zagreb Ljubljana, bil pred Berlinom. In potem je bila 90-ih let, je bila ena ideja, da je bil zaslužil to, ampak ker je bil Milošević, so ga odlagali. In potem smo prevzeli to mi, podeli pritiskom v 14-ih dnevih, se je dobilo odločitev kolega France Rebe, da smo rečkali v turistično to odločitev modela, ampak hvala Bogu, da smo. In potem smo mi dosegli, ta slovenska ekipa, da je to šlo v Makedonijo in da je šlo to v potem Belorusijo, te so nekaj druge soglasja. Zakaj smo dosegali? Na otočcu je bilo zasedanje komiteja, ki je trajalo od 9 pa do 6 zvečer samo z enourno prekinitvijo, ker se je prvič to glasovalo, ker je odpor zahodnjakov bil tako močen, da bi bil v Makedoniji, ki so šteli za eno tako vojno območje, ali pa ne civilizirano, ker bo na Ohridu, potem bi po vseh navdušen. To hočem reči, da te stvari niso enosmerne in da je Beograd že v bistvu lani dobil tako luč zeleno, 100%. Ja. Kar so na toliko, da boste vedeli, da Beograd je res zaslužen za nas in da pa je bil politiko, ki ga je onemogočil. Hvala lepa, fino. No, če bo še kdo zdaj kakšno modro mislil o tem, kar je bilo do zdaj govora? Jaz bi nekaj dodala še lahko k temu pozivu predsednikom ukrajinskih društev, če nam pošljete te aktualne evidence, ne letošnje, ali pa vsaj iz lanskega leta članov. Prosim, če lahko z njihovimi domačimi naslovi, da lahko pošiljamo kroniko. Leto se nismo poslali ravno zaradi tega, poslali smo samo članom Slovenskega društva Slovenije in vam, se pravi, predsednikov, manjeto kraljicev, tako da jih imamo pa sabo. Razvabimo, če želite, da mu lahko damo po nizkaj 10 izvode in jedno razdeli. Tako da, kaj nekako je šla, v bistvu to šta niste mi gledali, tako da še če se je pač nekoliko komunikaško kongres predstavlja. Naslednje leto bi pa spet pošiljali, če nam brez tudi nekaj naslova. Se znam, da sad bi pa še okrog, da sam ne znam. A ti se žnava ružno, jak je? Ne, nisem se še. A lakše malo nazaj. Lakše. No, izpustiti. Zdaj, imamo kakvič mače. Razen, če nisi diplomiral. Pokoliko imamo več leč za nazaj, pustimo sobno zgodovini, pa se odbilo prvi. In sicer ta prihodnost se tiče naslednjega leta. Prva dejavnost, ki bo v novembra, študentska konferenca. Konferenca podiplomskih študentov z vseh slovenističnih in slavističnih fakultet, ki bodo pač o svojih raziskovanjih in o svojih dosežkih referirali. In to tisti, ki jih bomo za ta namen izbrali, oziroma ki bodo torej najbolj kakovosti. Konferenco organizira spet Maruška in bo v prostorih spet mestne občine. Torej, to je prva taka reč, tudi novost v našem delu, so potrebno, da skrbimo, da bi se mladi pridružili. Drugo pa je potem slavistični kongres naslednje leto, ki bo seveda v Ljubljani. 80-letnica slavističnega društva bo to. Zato se je pri meni spričal vsega, kar sem doslej povedala o financah, o članstvu. Po vseh teh stvarih izoblikovala misel, da bi ta nekoliko zaspani tridnevni kongresni cikl prekinili, ne prekinili, da bi se prireditev skrčila v ena, ki bi se seveda imenoval slavistični kongres v
pomišljaj dan odprtih vrat slavističnega društva. V tem dnevu bi imeli svečanost, svečano poslanje naprej. Imeli bi občni zbor, kjer bi volili novo vodstvo, in okroglo mizo o vlogi in pomenu slavističnega društva zdaj in v prihodnje. S tem, kot se nekateri bojijo, ne ukinjamo tridnevnih kongresov, pač pa jih nekoliko prekinjamo z neko zgoščeno prireditvijo, ki bo tako in tako sama zase dovolj terjala angažmaja in bo hkrati premislek, kako naprej. To bomo potem prepustili novemu vodstvu slavističnega društva, ki bo ocenilo, ali bodo kongresi tridnevni, ali bodo vsako leto, ali bodo krajši, ali bodo na daljša obdobja in tako naprej. Skratka, vidimo, da ne denarja, ne ljudi ni toliko, da bi to lahko vzdrževali tako, kot v dobrih starih časih pred 20 leti, ko je vsega tega bilo izogljeno. To je tisto, kar jaz zdaj tukaj dajem v pretres. Če se boste drugače odločali in vam je tako žal žrtvovati tridnevno prireditev, hkrati prosim za predlog, kako bomo to finančno in organizacijsko izpeljali. Konkretno. Torej, moj predlog je tak, zdaj prosim za danes. Jaz bi samo to ne dodala. Jaz bi se strinjala, če so take okoliščine, da se to izvede, ampak da se izvede res tako reprezentativno mogoče in samo z nekaj, ko se reče, predavljati, predavljati, da se skupaj. To je stvar koncepta. Zato pa mi lahko rečemo, zamrznemo samo to trenutno prežitljivo. In to daje kot in čist drugo, ne? Ne, kot se rekel, ne? Zamrznemo. Ne? Nekaj druge, če se tudi se zapestil, mislila, gledajte, mi smo ena redkih držav, rekla, ki nimamo prav kongresa slovenskih slavistov, vseh različnih vrst. Nimamo celo vrsto prireditev, recimo takih simpozij, konferenci in podobno, ki so tematsko usmerjene, nimamo pa takega, ki bi postal reprezentativen in ki bi v bistvu pritegnil akademske kroge, lahko tudi druge, da se razumemo, ampak to nam manjka in mi kolegi se ne poznamo, niti dovolj med seboj in povedamo ga. Tako da jaz bi predlagala, da se v to smer tudi razmišlja, da se ta akademski del na kongresu, ustrezno seveda sklepom po razmisleku, nekoliko okrepi, da dobimo mi dejansko kongres, ki je odraz naše znanosti. A ne? Pač ta, kot je bil zdaj kongres, je izrasel iz te prakse zborovan, ki so bila predvsem postavljena na pedagoško osnovo srednjih in drugih šol, s tem, da je bila ena univerza. Ne? Zdaj imamo pa mi več univerz, ki so potrebe, to vrstne, jaz mislim, tukaj drugačne. Ja, se to poslušamo, ne? Se jaz tudi ne bi se strinjala, da je znanost od tukaj odrinjena. Vrš čas je vse povsod prisotna, res pa je več te uporabne znanosti tudi. Zmeraj je neka sekcija, ki je recimo slovanska, bila je leksikografska, vsako leto torej je ena ali dve sekcije, ki sta tako, tudi sekcija, ki predstavlja univerzitetne vrste. Bože, mi ste se zbudili. Jaz ne rečem, da predavanja niso dobra, že ne so mesta, ampak vidiš, če pa pogledaš, kako se udeležujejo, rečimo, tisti, ki so vodili nekih, recimo, raziskovanj na nekih področjih, pa pridejo ali pa ne pridejo. Bistvo kongresa je pa tudi, da se tudi te kdaj več samo srečajo. Sej, nekateri se, drugi se manj, ampak to je kongres, recimo, v tem smislu ima tudi za te strokovnjake neko prednost. Jaz se pa bojim, da nekako to razpada mogoče ravno v zvezi z
tem, da je več univerz, da je več stvari, da je vse bolj razvejano in da preprosto so finančne ljudje podrešči lahko stati. No, nekoliko to, recimo, ki je vzem, so ti simpozne obdobja, ki pa je seveda tudi tematsko vezano. To je simpoz obdobja. Ja, taki simpozi v državah obdobja, taki tradicionalni, ne? Pa še vendar obstajajo tudi, ki so lahko enodnevne, niso, ni, lahko je tudi forma kolokvija en dan, a ne, za visoke šole, ne? To je vse stvar določbe, da je en dan tak, ne? No, se to so vezi bila že nekoč predlaga, prosim, ja? Jaz bi rekel, da zdaj Ljubljana bi bila na vrsti drugo leto. Jaz mislim, da smo sposobni speljati tudi tri dni ali pa koliko poli, da se že odložimo. Druga zadeva je pa stvar razmisliti, da se odpre neka debata smiselnost in ne vem še to, kar se tukaj. To pa mislim, da je tudi odprto. Zdaj, kar se društvo tiče, najbolj bi lahko pomagali to kot ostali. Za tako ali drugačno bi jih odšeli. Mislim, da je to potrebno. Se mi pa zdi, da ti kongresi, ki so bili nekoč kongresi, ampak glede na to, da na vsaka stroka, tukaj se strinjam z neko tako reprezentativni, ne vem, enkrat na leto, kjer se preglasi, imajo praktično vsi od geodeta do zdravnikov, mislim, da bi tudi slavisti si zaslužili en tak kongres, ki bi ga tudi družba nekje upoštevala, slišala, tako podobno. Bolj strokovno, manj strokovno, lahko v dveh delih, ne vem, kako koli. Ja, ne spremljam, no, zdaj, da se teh stvari je veliko in včasih se celo podvajajo, pomnožujejo. Jaz tle vidim simpozijo obdobja kot neko tako prireditev, ki sicer tematsko združuje, ampak res tujino in vse slovenske univerze, ne, ob neki temi in ob debatah. In vsi, odprto je za vse, ki imajo o tej temi kaj povedati. To, zdaj slavistično društvo je drug tip, tle treba res gledati na vse profile članstva, od raziskovalcev, prek prevajalcev, lektorjev, učiteljev, torej to je seveda v tem plati tudi stanovsko društvo. Ne? In tu skušamo približati znanost uporabnikom in slišati nazaj nekatere odmeve. Ne vem, ne? Pa že tle, kot vidimo, ki ima širše zaledje sprejemnikov, upada interes. Ne? Tako pri medijih, kot pri financerih, ga sploh ni. Zdaj, slovenist, ne vem, denarja za slovenistično rečino, ne vem način. Jaz imam tudi občutek, da se ta formula trednevnega kongresa, da je malo štrujena. Onda, če bi recimo Evropstvo pa skupaj s pokrajinskimi društvi izdelalo en predlog enega novega koncepta in nadaljalo debato bolj široko, tako da bi iz čim več sredi prišla ven ideja, kako nadaljevati. Bomo dali na spletno stran pobudo, pa reforme, se tam sliši, kakšna so mnenja. Vendar za drugo leto to ne bo šlo, karkoli se bo predlagalo kot spremljeno, bo težko. Na se idejo za prihodnje leto ste že povedali, da mogoče se to še malo sfrizirati. No, sej to je smisel, da za prihodnje leto, jaz sem videl veliko možnosti, zdaj ali tri dni, ali pa en dan zgoščeno s temi ključnimi elementi. Ne? Od slovesnosti do široke okroglionize. Tu ste dan do decembra, potem se gre organizacija in za naprej se prediskutira novo. Za naprej, za novo vodstvo bi pa verjetno bilo koristno, da so nekateri novi predlogi, a ne? In da potem se res že razmišlja, kako naprej. Ja, jaz se strinjam. Meni, da je dobro, da nekoliko prilagoditi se v razmeram, ker tudi število udeležencev razmeroma hitro pada, medtem ko je tematika, pa skoraj da več vrno bi tudi v klasi. Ja. Tako da, mogoče to
da kongres ni nujno ne vsako leto, da ima nekaj kritičen proces. Po mojem ni je dobro poiskati, mogoče je pa važno, da bodo uporabniki iz srednjih šol povedali, kaj mislijo te, recimo, soboti pri tem. In zelo potrebno za pedagoških stvari je bilo narejeno, ampak ko je bilo masovno včasih, to je bilo nekaj zelo fiskalno, zelo koristno. Zdaj, če to nekaj, da bi tako še ostalo naprej, kot je pomembna sestavina, vendar morajo tisti, ki v praksi to uporabljajo, povedati, Tolik negodovanja, da se bomo pol kar upravili. A med našem dragi pa med tri dni je dva. Potem bomo zaključil, ker nas čakajo. Ja, jaz bil, glede na to, da je ta ritem v kongreso, ki je nekako negodovan, nekako monoton postal direktni. To vlašno spodbudo, ki si jo dala, da bi bila 80-letnica društva, da tako zareza. Da je organizacija in izvedba drugačna, obrvično ali še kako drugače. To je en poudarek, drugi pa je, da soglašam tudi s teboj, da mora ostati kot sugestijano, kot očemo odboru tudi, en tip teh zborovanj, kongresov, SRM. Kongres je ratov izborovanja, zapravo samo zaradi nekih točk, ki bi povedal povedati, doktor Jan, ampak mi moramo služiti tudi potrebam te terenske slavistike, kot je govoril in pisal svoj čas doktor Joča Martič. Jaz mislim, da imate znanstvenike raziskovalce, vendar le veliko več priložnosti za taka in drugačna srečanja, kot imamo v tej široki slavistiki. Ja, jaz vidim to srečanje kot priložno za dialog pred obojimi. Ja, tako. Ja. Mi bi morali začeti. Ja, to ste samo trenutek, ja, da smisel zaključimo. Hvala, prosim. Jaz bi vendar opozoril tukaj na simbolične razsežnosti naših kongresov. Ne? Na koncu koncev naslednje leto bo 25. jubilejni in se tukaj pridružujem kolegu z Ljubljane, ki pravi, da pa je v Ljubljani verjetno vendar je sposobna ohraniti ta kongres vse na dveh dneh, če že ne treh. Tako da mislim, da bi že zaradi te simbolične razsežnosti ne zamrzovali tega kongresa. Vse pravim, to je samo moje mnenje. Ja, jaz pa pričakujem obilico članstva iz Prekmurja. Ja, bomo poskrbeli za to. Ja. Pa dejansko, tabor, kristo nevako ugotavlja, tematike pa je zmeraj več, kako bomo potem to tematiko ven dan spravili? Veliko je zapovedati. Pa se drugo leto sem jaz mislila, da ne bi tematsko govorili, ne? Da bi zares se posvetili bolj praznovanju obletnice. 25. kongres je, to bi se imenovalo kongres samo drugi bolj skrčeni obliki bi bilo. In poudarek bi bil na slovesnosti, na prikazu delovanja na vzven, na takih stvarih. Poskusam bi dobiti to funkcionarje z najvišjih vrhov zraven in tako naprej. Ne? Se dela tako malo. Ne? In tudi rekli, strokovna razsežnost bo prisotna. In potem seveda pa lahko vsa ta mnenja upoštevamo. Ne? Torej, odprli bomo res na spletni strani, neko mnenjsko strani forum, kjer se bomo predlogi zbirali. In na kongres, na sestanku upravnega odbora bomo že pripravili mogoče tudi za občni zbor naslednje leto nekaj konkretnih predlogov, kako naprej. In vaš je popolnoma legitimni. Ja, bude. Hvala lepa. Jaz moram zdaj zaključiti, ker tako je. Žal je.